Lepo pozdravljeni gledalke in gledalci poslovnega Maribora. Tudi nocoj nas bodo povezale gospodarske zgodbe. Najprej do klinike Zdrav Splet, potem do CBD shopa in nato do tovarne kave. Pričnimo torej s področjem zdravja. Obiskali smo zasebno kliniko Zdrav Splet. To je moderna in napredna klinika na področju zdravljenja proktoloških bolezni, abdominalne kirurgije, estetske medicine, ortopedije, urologije in še marsičesa. V ospredju je skrb za vrhunsko kvaliteto storitev in varnost pacientov. V osnovi se je ideja razvila iz zdravniških nasvetov, ki smo jih nudili na internetu. Začeli smo z zdravstveno dejavnostjo leta 2005. Bili smo do leta pa pol nazaj na lokaciji na Lackovi, sedaj pa imamo svojo 1000 kvadratnih metrov veliko zasebno kliniko na Mejni ulici 6 v Mariboru. To je klinika, ki je opremljena po najzahtevnejših standardih. Vključeni smo tudi v mednarodni sistem akreditacije. Letos smo pridobili najvišji certifikat, diamantni, za kakovost zdravstvenih storitev. In kaj vse zdaj zajemajo vaše storitve, komu lahko pomagate? Naše storitve sodijo med splošno kirurške storitve. Imamo koncesijo za operacije dimeljskih, popkovnih, trebušnih kil. Naredimo pravzaprav v tej regiji največ operacij na trebušni steni. Lani smo opravili 500 operacij kil, to je vse na koncesijo. Potem druga naša obsežna dejavnost je zdravljenje bolezni danke, zadnjika, torej proktologija, zato imamo tudi koncesijo. Tretji večji del je pa estetika, se pravi estetika od vrha glave do prstov na nogi, kar je seveda samoplačniško. Samoplačniške so tudi storitve z področja ortopedije, urologije, žilne kirurgije, tako da širimo pravzaprav spekter svojih storitev na področja, kjer so dolge čakalne dobe, kjer so problemi z težjo dostopnostjo do storitev ali pa se te storitve sploh ne izvajajo v kliničnem centru. Koliko pa vas je trenutno zaposlenih? Zaposlenih je več kot 25 ljudi. Imamo tudi zunanje sodelavce, tako da poskušamo pač biti prijazna in vrhunska ustanova za zdravstvene storitve. Razvijamo nove metode zdravljenja, sodelujemo tudi z strokovnjaki iz tujine. Še vedno pa verjetno tudi nasvete pripravljate? Tudi sedaj je pač čas, ko se poslužujemo teh sodobnih aplikacij. Jaz se dostikrat v šali rečem, da imamo tudi Facebook ambulanto. Ja, kako ta ambulanta deluje potem? Ja, tam lahko pacienti marsikaj vprašajo, včasih tudi pošljejo kakšno slikco in relativno kratkem času dobijo tudi odgovor. Je pa res, da pri večini zadev je pač treba priti na kliniko, se pravi, nadaljavo še ne znamo zdraviti. Ampak tisti prvi stik, prvi Gotovo, odgovor pa lahko... Vsaj da usmeriš morda pacienta, morda tudi drugam, če teh storitev ne izvajamo, oziroma da dobi en vtis, kako dolgo je recimo približno okrevanje po neki operaciji, po nekem posegu. Kakšen je pa zdaj kaj statistika, recimo pri teh lepotnih posegih, se ljudje je v porastu? Ja, estetska kirurgija in medicina je vsekakor v porastu. Zelo so pravzaprav popularni ti minimalno invazivni ali pa neinvazivni posegi, kot je pomlajevanje z botoksom, z uporabo polnil, lasne plazme, laserji in pa seveda tista področja, ki najbolj motijo, se pravi, korekcija nosu, povečava recimo prsi, odstranjevanje odvečne kože in maščobe v predelu trebušne stene, torej liposukcija, abdominoplastika,
tudi korekcija štrlečih ušes, povešenih vek in podobno. Super, no? Zanimiva zgodba zdravega spleta. Hvala za pogovor, pa vam želimo še veliko uspešnih zgodb. Hvala vam. Skupina prijateljev se je zbrala in ob naboru idej pripravila načrt za trgovino s konopljenimi izdelki. Trgovina se imenuje CBD Shop. Najdemo jo na Veterinjski. To je prva specializirana trgovina s CBD izdelki v Sloveniji. Poglejte si več v prispevku. Evo, v Mariboru smo zasledili novo zgodbo za dušo in telo sporočilo. To je CBD Smart Shop. Tako je. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Evo, z prve roke nas zanima, kaj se tu dogaja, v bistvu, kaj ponujate, pa zakaj se je ta zgodba rodila, odkot, kakšen namen imate? Namen je v bistvu spodbujanje samozdravljenja, kar je v bistvu osnovna pravica vsakega človeka, da ima dostop do informacij, ki jih potrebuje za svoje osnovno zdravje, kar mislim, da je bilo do zdaj zelo zatirano, kar se tiče konoplje. Sem marsikdo ne ve praktično česar, zato smo tukaj mi smo v bistvu specializirani vse na CBD, ki je v Sloveniji trenutno še legalen, žal THC ni. Upamo, da se bo to v prihodnosti spremenilo. Saj ima tudi THC zelo močne zdravilne sposobnosti. Kaj bi zdaj morali ljudje vedeti, recimo je neko splošno mnenje, da ljudje premalo poznajo, kakšni učinki so tu zdravilni, kako lahko to koristijo? Tako. Dosti člankov že obstaja tudi na internetu, večina ljudi je že danes internetno sposobnih, si lahko tudi morda sami prebere, ampak smo mi tukaj zato, da iz prve roke povemo, zakaj se tudi posvetimo sami stranki, da nam prizna, pove, kaj se dogaja in kakšne težave želi rešiti in jim potem mi na podlagi lastnih izkušenj lahko pomagamo. Imate na tej lokaciji, tu je Veterinjska, ne? Tako. Trgovinico, kaj pa si lahko kupijo ljudje tukaj? V bistvu ponujamo vse od različnih krem, torej kozmetičnih produktov do čajev, do različnih pripomočkov za recimo kajenje. Imamo koncentrate, pa posebne te esence, ki jih uporabljamo kot v izparilnikih za dišavnice, kot tiste indijske palčke, za pomirjanje, za recimo ob kakih večerih, če se želiš sprostiti ali da ne želiš kaditi, pa imaš kakšne bolečine, bo tudi to pomagalo. No, kako ste se pa ekipa zbrala skupaj? Kdo ste? V bistvu smo ekipa prijateljev, ki smo že vrsto let uporabljamo konopljo za različne namene, eni bolečine, drugi astma in različne hude bolezni. In nekako iz tega se porodila ideja, da bi lahko tudi drugim sodržavljanom oziroma sozmeščanom pomagali, ker vemo, da je na dnevni bazi v Sloveniji zelo dosti stvari, sploh recimo za depresijo problemov, to se dosti ljudi prizna, pridejo sem si iskati različne kapljice za oralno uporabo. Trenutno imamo v ponudbi do 15%, ampak skušamo dvigovati to. Tudi vsi produkti pri nas recimo so biološke pridelave, brez pesticidov, brez parabenov, so vse kreme, torej brez kemikalij. Trudimo se, da je bilo čim bolj naravno. Pa odkot pa potem te izdelke dobivate? Dobavitelji so različni, recimo Španija, Švica, to so največji dobavitelji oziroma od njih trenutno jemljemo vse produkte. Mogoče takle za nek občutek, za tiste ljudi, ki tega ne vejo, je cenovno sprejemljivo, je to zelo drago, ne vem? Trenutno mislim, da smo mi na slovenskem trgu kar ugodni. Smo se probali prilagoditi dejanski realni ceni samega produkta, da ne bom rekel, da je kdo drug od Deruške ali pa kakorkoli, ampak mi hočemo, da se ljudje, tudi tisti recimo, ki so v mogoče finančni stiski, posežejo po teh alternativnih zdravilih, ki so po stigmi zdaj še zaenkrat verjetno si mislijo, da so zelo draga. Ampak niso, so kar normalne, sprejemljive cene za zdravljenje različnih stvari. Torej tudi kakšne take energija, če ti Tako, seveda, tudi pomaga. Recimo CBD je zelo močen antidepresiv in zelo močen deluje proti vnetjem, razna sklepna vnetja, v bistvu kakršnakoli vnetja rešuje in pomaga. Tudi pri glavobolih pa pri nespečnosti pomaga.
Torej, zdaj ste tu v Mariboru na eni lokaciji. Zdaj zaenkrat smo zaenkrat tukaj. majhna trgovinica. Ja. Kakšni so kaj plani, želje za prihodnost? Morda, oziroma kar v upanju velikem smo, dejansko naslednjo leto že kar Ljubljano štartati pa Piran. Smo pa zdaj v teku, že poteka dejansko v Avstriji, odpiramo tudi trgovino z konopljenimi izdelki. Pa koliko vas je v ekipi? 5 nas je zdaj trenutno. 5. Tako. Različnih starosti, čist prijateljsko, jaz sem trenutno najmlajši v ekipi, tako da drugi so vsi starejši, vse do 65. leta. No pa kakšno znanje recimo morate imeti, recimo se to dodatno izobražujete na tem področju? Posebej glede konoplje, Ja. se izobražujemo iz različnih virov, ki so sicer verodostojni, iz Irana, tam so zelo močni študijski programi glede THC-ja in kanabinoidov in CBD-ja. Od tam veliko verodostojnih podatkov dobimo, večinoma pa tudi iz lastnih izkušenj. Kam sledi trend? Javnost je vse bolj informirana, ne? Ja, In vse bolj se zavedajo samo... Smo dejansko bili kar pozitivno presenečeni, je Maribor zelo dobro ozaveščen o tej rastlini, tudi starejši občani so že kar razumeli zadevo, so veliko videli že v revijah ali po televiziji, tako da že malo lažje sprejema vse skupaj. Super. In je veliko zanimanja. Hvala lepa za vašo zanimivo predstavitev Problem. in pa dobrodošli v Mariboru. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Ste ljubitelji dobre kvalitetne kave? Potem vam bo ta zgodba še posebej zanimiva. V samem centru mesta smo namreč izvedeli skrivnost tovarne kave in novega lokala Rooster Coffee. Pri iskanju in nabavi kav Marko in Aljaž dajeta poudarek na čistosti in izvoru kav. Izvor vseh je sledljiv. Kavo pražijo kar sami. V mestu pa se je začela torej zgodba Rooster Coffee pa tovarna kafe, ne? In tovarna kave pravzaprav. In vse zanima, odkot ta ideja, ne? Na kateri ideji se zdaj to razvija, pa že imate tudi na Lento lokal? Tako, ja. To je v bistvu združitev nekih večjih idej, oziroma ena taka želja, ki jo imamo z Aljažem, ki smo imela z Aljažem že dlje časa, in sicer najti najprej eno pravo lokacijo, primerno lokacijo v centru mesta, kjer lahko odpremo svoj specialty coffee shop, se temu reče v tujini, ne. In ja, no, zdaj smo imela to srečo, jaz upam, da je sreča, verjamem, no, po prvih dnevih, da je, najti primeren prostor, ga tudi odpremiti nekako po svojih željah, čim bolj preprosto, tako da bi se lahko ljudje dobro počutili in odpreti to zadevo, torej v osnovi specialty coffee shop. Zdaj v tujini so taki lokalčki znani predvsem, oziroma je ponudba bazirana na kavi, ne? Torej vse se vrti okrog kave. Podobno je pri nama s tem, da imamo še nekaj dodatne ponudbe, ne? Osnova je kava, imamo tudi tukaj tudi svoj pražilec. A to spada potem pod tovarno kave? To je v bistvu, ja, tovarna kave je brand, blagovna znamka, s katero komuniciramo to praženje naše kave, ne? In ja, no, to vse združujemo v tem lokalu. V osnovi kavo, katero spražimo tukaj, na tem majhnem pražilcu, jo v bistvu pripravimo lahko na različne načine, od filter načinov do espresa, jo lahko tudi, bom rekel, si ljubitelji kupijo za domov. In to je to, ne. Zraven tega pa imamo še neko spremljajočo ponudbo, zelo veliki izziv nam je hrana. Ideja je, da bi imeli zelo ozko ponudbo, hitro pripravljene zdrave hrane. Torej, samo zdrave hrane, brez kakršnihkoli umetnih dodatkov, čim bolj, bom rekel, lokalne sestavine. Tako začeli smo z smoothie bowlami pa smoothie, torej sadje pa super živila. Kasneje, ko bo pa čas pustil nam to, bomo pa dodali še mogoče malo več, no. Tako da to je ena stvar, potem imamo še točena piva, kraft pivovarjev, more biti, ne, če se hočeš fajn imeti, popoldne pa še eno dobro pivo, pa neke malenkosti. Mislim, v bistvu je to mogoče, da ni komercialne ponudbe, ni, ne vem, nekih Coca-Col pa tega, ampak čim bolj naravne stvari, neke stvari, ko imajo od zadaj neko zgodbo, ko so mogoče naredili kakšni mladi ali kakšna kraft scena, pač to podpiramo in to želimo pač ponuditi. Kako pa vi potem definirate pravo kavo, kvalitetno, dobro, odlično? Ja, zdaj
ena razlika, mogoče, ko jo rad poudarim med našo kavo pa med kavo, katero so ljudje navajeni taki izmed teh globalnih znamk, je, da tukaj res veš, kaj piješ. Ne? Naša kava je v bistvu uvrščena v ta specialty coffee, to bom rekel, kave na posebni okuševalci ocenjujejo in tiste kave, ki dosežejo več kot 90 točk, na tem ocenjevanju so, bom rekel, rangirane v ta specialty coffee. Ne? Okay. In cilj je dobaviti te kave čim bolj neposredno od predelovalcev. Ne? Zdaj, če bi res hotel imeti ta direct trade, bi bilo zelo, mislim, moraš biti veliki, ne? Da si lahko privoščiš tako veliko dobavo. Tako da čisto direktno ne gre, je pa mogoče gre pa preko enega posrednika. Torej, da eno podjetje, ki se s tem ukvarja, dobavi kavo od točno določenega kmeta, torej ti veš, od koga to dobiš in to je to. Je ta posrednik, vmes ni milijonih posrednikov in se cena ne viša in na ta način pridelovalec dobi pravičnejše plačilo. To je tudi, bom rekel, zelo pomembna stvar v tej branži. In na ta način probamo zbrati nekak res kave, ki jih želimo, ki se razlikujejo, naprimer, ne vem, kave iz Afrike, iz Južne Amerike, Srednje Amerike, pripravljene na, mislim, procesirane na ta način, na drugi način, to je vse vpliva na končni okus, ne? In mi pač si pražar, ne, ali jaš si zamisli, katere kave hoče imeti, to, kar na voljo potem zbere, nabavi, spraži, manj kot so mogoče spražene komercialne kave, zato da da kava več okusa. Bistvo, ki jo treba, torej eno stvar, ki jo treba poudariti, je, da so manj pražene, ker normalno je, če vsako stvar zažgeš po domače povedano, da ne bo dala nekega okusa. Ne? In zato je en pomemben podatek pri komercialnih kavah, so bolj pražene, zato da dajo neko tako čim bolj okus, ki ne moti, ne? Ki je všeč čim večji množici ljudi. Zato ljudje dostikrat rečejo, da je ta kava kisla. V bistvu gre za kisline, gre za sadnost, ne? Kava je sadež in ko jo ti manj spražiš, odda več arom in potem se ti zda malo veliko bolj kisla. Naprimer, afriške kave so znane po tem, da so bolj sadne. Ne vem, južnoameriške, kakva brazilska kava, ki je pri vseh teh komercialnih blendih neka osnova, da malo bolj več nekih čokoladnih not, tako da naprimer zdaj imamo v prvem mlinu brazilsko kavo, ne? Ki je tudi manj pražena, da neke druge arome, druge note, ampak gre vse malo bolj v to smer, malo čokolade, malo tega. Kakšni so pa kaj trendi pri teh kavah? Trendi, zdaj svetovni trendi, oziroma če imaš ti, to je čisto odvisno od publike. V Mariboru ne moreš ti za Etiopijo ven pa biti frajer, ne? Gremo zdaj specialty coffee, najboljša kava. To je isto, kot da bi šel z nekim full vinom, ne, barik, ne vem kaj vse, pa bi ga dal enemu, ko pije špricer, ne, bi ga vrglo na rit, ne, in isto je pri kavi, ne. Zato, da v Mariboru je sploh nekih trendov mogoče, mislim, vse zadeva je vedno večje zanimanje za to, ne, ampak treba je ljudi izobraževati in treba jih je malo božati, ne, treba jim je dati za začetek kako osnovo, da probajo nekaj bolj čokoladnega, nekaj bolj takega, ko je približno podobno kavam, katere so navajeni, in pol postopoma, ne, jim da druge kave. In pol, če nekoga to zanima, če vstopi ta svet, pol se tega ne moreš več rešiti. Pol probavaš različne načine, različne kave in začneš živeti to, no. Te hitro pritegne. Super. Hvala za prijetno predstavitev. Tovarna kave naj živi naprej, pa čim več teh zadovoljnih gostov, ne. Hvala. Srečno. V vsaki oddaji pa pripravlja odlične nasvete Aljoša Huber. Ti nasveti niso samo za podjetnike, pač pa so koristni in poučni vsem. Danes Aljoša Huber svetuje, kako si moramo načrtovati dan, da bomo zadovoljni z narejenim in imeli tudi kaj časa zase. Kako delati manj in narediti več? To me sprašujejo praktično vse moje stranke, ko se srečamo prvič. Prepričani so, da se to ne da. Sprašujejo me, kako sploh opraviti vse, kar se jim zdi, da morajo opraviti, kar so si zadali. Ko pa imajo vsak dan toliko obveznosti, nalog in opravil, da jih sicer ne radi potegnejo še v vikend, se sploh da izogniti garanju in si povrniti veselje do dela, zaradi česar ste najbrž tudi vi krenili na lastno podjetniško pot. Kolikokrat ste se vprašali, kdaj boste lahko končno v podjetju malo izpregli, namesto da nabijate nadure v lastnem podjetju? Poleg tega, da je delo treba delegirati in izboljšati poslovne procese,
je prvi pomemben ukrep, da si skrbno načrtujete dan. Zato si ne nakopljite več opravil, kot ste jih sposobni udobno opraviti. Planirajte pametno in ne delajte nepomembnih opravil. Postavite si prioritete. Kaj je tisto, kar bo zdaj, v tem trenutku, prineslo največjo dodano vrednost vašemu poslu, zdaj in v prihodnosti? Na koncu štejejo samo rezultati. Pot do rezultatov pa naj bo premišljena. Narediti čim več s čim manj napora. To morajo biti vaše prioritete. Vse ostalo predajte drugim, ki znajo te stvari narediti celo bolje in hitreje od vas. V vaš dnevni načrt opravil ne vključite samo vaših poslovnih opravil, temveč obvezno tudi zasebne zadeve. Od zasebnih opravkov, hobijev, družine, pa vse do prijateljev. Zdaj pa se tega načrta držite. To je najtežji del, a z rednim ponavljanjem hitro pride v kri. Sam si na primer dnevna opravila redno pišem na listek papirja. Razdelim si jih po prioriteti in v skladu s počutjem oziroma dnevnim ritmom. In ko zaključim z enim opravilom, ga veselo prečrtam. To mi daje občutek zadovoljstva in izpolnjenosti. Tako zadovoljen se lahko lotim naslednje naloge na spisku in se veselim narejenega in prihajajočega. Spisek si lahko naredite tudi po predalčkanih dejavnostih. Naprimer, strateško razmišljanje, razvoj produktov, razgovori z zaposlenimi, manjša opravila, klici, e-maili in tako naprej. Pri tem predvidite čas trajanja neke dejavnosti in porabo energije, ki jo potrebujete, da dejavnost dovolj dobro izvedete. Pri tem ne poskušajte biti popolni. Niti ne bodite prestrogi sami seboj, če vam ne uspe vselej idealno slediti načrtu. Vsi se kdaj pa kdaj zmotimo. In kot pri vsaki stvari, tudi tukaj velja, da vaja dela mojstra, če mojster dela vajo. Z načrtovanjem dnevnih dejavnosti boste obvladovali osnovne vzroke napetosti v svojem poslu, ki zlahka postane še kako neobvladljiva. Najbrž se tako kot večina podjetnikov tudi vi velikokrat soočate z grozljivim dolgotrajnim naporom. Veliko bolj pomirjujoče bo, če boste v življenje vnesli dnevne rituale, kot je tudi ta glede skrbnega in preudarnega načrtovanja vašega dneva. Spoznajte se, kako najbolje delujete skozi dan. Zdaj pa si brž naredite načrt in opravite čim več s čim manj napora. Več nasvetov si lahko ogledate v mojih blogih in brezplačnem gradivu na www.aljosahuber.com in se vidimo kmalu. Na vaš izjemen uspeh. Pa smo pri koncu oddaje. Upamo, da ste uspeli zajeti kaj koristnega za vas. Načrtujte spremljanje oddaje Poslovni Maribor tudi naslednji četrtek. Medtem pa lahko oddajo spremljate tudi na spletu lokalec.si. Nasvidenje.